Ja, zdaj je pač že tradicionalno težko gostovanje v Sežani. Mi smo pričakovali neko trdo, težko tekmo že od samega začetka. In pač to se je tudi pokazalo, prvi polčas smo res ni bil na nivoju z naše strani, imeli smo ogromno težav in pač treba tudi zasluge dati njim. Res dobro so igrali, bili so zelo kombinatorni, ampak obdržali smo to prednost 1-0 in to nas je potem nadgradilo v drugem polčasu, ko smo se malo drugače postavili, naredili par menjav in potem je bilo dosti lažje. In dokaj hitro smo tudi potrdili to prednost z drugim in tretjim zadetkom in od tam naprej smo še samo poskušali umiriti tempo in nadzorovati tekmo. Ja, zelo sem vesel, da je tako za Ivanoviča kot Vombija, da sta končno prišla do teh zadetkov spet, da se tudi našim napadalcem odpre in da bo tukaj naprej vsem lažji. Vsi vemo, da so kvalitetni igralci, bili so samo v tej nekem težkem obdobju za napadalce in njim je bilo najtežje in hvala Bogu so danes stopili naprej in izkoristili te priložnosti, ki so jih dobili.